Končno moram priznati, da mi srce bije, razbija kot v prvem razredu, malo treme, pravzaprav ni trema, veselje. To pa zato, ker smo končno uspeli in ponosen sem na to, da smo uspeli narediti našo kapelico, ki je posvečena sveti Ceciliji, zavetnici glasbe in glasbenikov. Vse od dranaže, sušenje, barvanja, menjava strehe, novi zvon, napis, nova skulptura svete Cecilije, novi tlak, stopnice, lahko rečem vse.